Danes so v novicah med drugim. Je odpadno blato težava tudi v jugovzhodni Sloveniji? Leto 2019 je bilo za Revoz uspešno. Reševalno vozilo za Brežiški zdravstveni dom. Dober večer. Pred novim letom se je v Sloveniji kot vroča tema odprla težava z odlaganjem blata iz čistilnih naprav, ki ga je prej sprejemala Madžarska, zdaj pa ne več. Na okoljskem ministrstvu iščejo trajno rešitev ravnanja s komunalnim blatom, ki ga pri nas na letni ravni zberemo približno 80 tisoč ton in po napovedih ministra Simona Zajca naj bi načrte razgrnili v prihodnjih dveh tednih. Medtem se v več komunalah blato še kopiči. Preverili smo, kako je s tem na območju, ki ga pokriva novomeška komunala. Iz 19 čistilnih naprav v 6 občinah pripeljajo vse komunalno blato na osrednjo čistilno napravo v Ločno. In tega mokrega blata, torej po postopku centrifuge in dehidracije, je nekje 2600 ton na letni ravni. Ko ga posušimo v objektu sušenja blata, je tega suhega blata na letnem nivoju 600 ton. Blato obdelajo z dehidriranjem, s centrifugiranjem in sušenjem. Končni proizvod oziroma odpadek je posušeno blato v obliki briketov. Imamo podpisano do konec leta pogodbo s podjetjem Zauber Macher. Prednost naša je ta, ker je naše blato suho in je veliko bolj tržno zanimivo, ker je to, ima zelo veliko kurilno vrednost in se to blato lahko sežiga v takih in drugačnih oblikah sežigalnic. Iz podjetja Zauber Macher, tako Klemenčič, so jih seveda obvestili o težavah z Madžarsko. In da kot prevzemnik išče rešitev na drugih trgih po Evropi in seveda se je tudi zavezal, da bo spoštoval pogodbo do konec leta. Lahko pa bi prišlo do pogajanja o ceni na tono blata, ki je ta hip 92 evrov z vključenim prevozom, dodaja. Obenem že iščejo druge rešitve na trgu, saj bodo v kratkem objavili razpis za izvajalca za prevzem blata v letu 2021 in tudi za naprej. Vsekakor gre na področju ravnanja z blatom za sistemsko napako države, meni Klemenčič, s čimer se strinja tudi direktor Ceroda Albin Kregar. Na odlagališču v Leskovcu od leta 2012 sprejemajo blato iz 4 občin. Načini ravnanja, ki so bili potuha, način ravnanja z Madžarsko, ki je stekel in pod takimi cenami in pod takimi pogoji, kar se je dogajalo, pač nihče niti ni razmišljal, da bi iskal kakršnokoli drugo varianto. Ob tem odlaganje blata spremembo uredbe ni bilo več dovoljeno, Slovenija pa drugih možnosti ni imela, dodaja. Ali je problematika s komunalnim blatom pereča tudi v Beli krajini in Posavju? Kot so nam povedali vodilni v tamkajšnjih komunalnih podjetjih, vsaj za zdaj težav ne občutijo. V belokranjskih občinah zadeve obvladujejo. Imamo sklenjeno pogodbo za Cerodom iz Novega mesta in tam brez problemov in težav odlakamo našo celotno količino. Mi ustvarimo letno cirka 600 ton komunalnega blata in praktično nekih posebnih težav tudi ne pričakujemo v nekem srednjeročnem obdobju. Sklenjeno pogodbo ima tudi komunala Črnomelj, ki iz centralnih čistilnih naprav Črnomelj in Semič letno na Cerod pripelje približno 600 ton dehidriranega komunalnega blata. Zdajšnja cena, ki jo za odlaganje plačujete belokranjski komunali, znaša 75 evrov po toni, a slišati je, da se bo močno dvignila. Nekaj se šušlja, pa kar pomembnega mislim, da niti ne. Morda neka malenkostna korektura na vzgor strani Ceroda, ampak ne pričakujemo neke bistvene više cene, kot je sedaj. Težko ocenim, ker je to stvar, ki bo šla v kalkulaciji na strani komunal, na deležu ravnanja z čiščenjem odpadnih voda. Bo pa prav gotovo šlo za dvig cen, dodaja. In kako je v Posavju? Kostak, ki upravlja 6 komunalnih čistilnih naprav v občini Krško in 1 v Kostanjevici na Krki, je v strategiji ravnanja z odpadki predvidel obdelavo blata. Vso blato, ki nastane na naših komunalnih čistilnih napravah, ga ustrezno predobdelamo, se prav dehidriramo, potem pa ga odpeljemo na naš center za ravnanje z odpadki, kjer to blato lahko skompostiramo v ustrezen kompost. Občina Sevnica ima 3 mehanske in 3 rastlinske čistilne naprave.
Komunala je vsako leto na razpisu iskala podjetje za odvoz blata, a se ni odzval nihče, je povedal direktor Mitja Vdovč. Rešitev so poiskali pri sosedih. S podjetjem Kostak že tako delujemo na različnih področjih, na ravnanje z odpadkom pa od 80-ih let naprej, z deponiranjem takrat pa do danes, ko se obdelujejo vsi odpadki, tako da smo se dogovorili, da nam v letošnjem letu to blato prevzamejo oni. V Brežicah pa rešujejo problematiko blata v sklopu občinske komunale, tako da težav z odpadnim muljem v regiji ne zaznavajo. Minulo leto je bilo za edino avtomobilsko tovarno pri nas zelo razgibano in eno uspešnejših. Poleg uspešnega zagona Clia 5 so v proizvodnji uresničili še nekatere ključne naložbe. V letošnje leto so v revozu vstopili z mirnim optimizmom, a obenem pripravljeni na pravočasen odziv na napovedano zmanjševanje števila prodaje vozil na evropskem trgu. Revoz je že 20 let največji slovenski izvoznik. V Novem mestu je tača zaposlenih blizu 3400 ljudi. Leto je bilo zelo uspešno, kar se tiče proizvodnih količin smo dosegli zavidljivo številko 199.109 izdelanih avtomobilov, kar je nekje tam blizu naše maksimalne zmogljivosti, ki je tam okoli 220.000 vozil na leto. Obenem jih veseli, da tudi širša javnost daje priznanje njihovemu delu in izdelkom. Clia 5 so namreč kupci, mediji in strokovna javnost nedavno razglasili za slovenski avto leta, čeprav je bil lani kupcem na voljo le nekaj mesecev. Že 22 let Renault ni dobil nagrade za avto leta in Clio, če pogledamo šele s peto generacijo, mu je uspelo priti do tega priznanja. Revoz je kot del mednarodne skupine Renault po učinkovitosti organizacije poslovanja in izidih poslovanja v zadnjih letih vselej med najbolje ocenjenimi tovarnami v skupini, te pa imajo po vsem svetu. Ta hip sicer še delajo v treh izmenah, seveda pa budno spremljajo avtomobilski trg, tako v Evropi kot po svetu in se prilagajajo danim razmeram. Tudi mi opažamo, da so določeni signali s strani tržišča o ohlajanju posameznih trgov, da so velike spremembe, predvsem, ki jih je povzročila evropska zakonodaja na področju emisij. Ob koncu tega leta, tako Bašek Zilđovičeva, pričakujejo, da se bodo po količini proizvedenih vozil približali lanskim številkam. O revozu bomo govorili tudi v nocojšnji oddaji Smo dobri gospodari, zato bodite z nami ob 20. uri. Odločitev za študij in s tem za nadaljno poklicno pot je za mnoge ena najtežjih, zato na gimnaziji Novo mesto veliko dejavnosti namenijo kariernemu svetovanju. Tako so tudi letos, predvsem zaradi dobrih izkušenj iz preteklih let, organizirali tako imenovani karierni dan. Dijaki se vse težje odločajo, kaj bi radi v življenju počeli, zato je pomembno, da imajo čim več informacij. Sem pogruntala, da mogoče pa ne vem čisto točno, kaj bi rada. In je tudi potem to ful fajn, ker dejansko več zveš in ti tudi to bolj pomaga in tudi ta karierni dan se mi zdi, da tudi ful pomaga. V bistvu mi je bilo zelo fajn, da je bilo predstavljeno tudi teh možnosti in tudi, na primer, arhitektura, urbanizem, zapravo tako me zanima in pa, na primer, udeležil sem se tudi strojništva, ki je še ena izmed opcij, ki se mi zdi tudi zanimive. Na že 9. kariernem dnevu se je predstavilo 35 fakultet in 4 univerze. Način, da zvejo nekaj v fakulteti pred informativnimi dnevi in seveda pred opisnimi roki v svojih učilnicah na svoji šoli z predstavniki iz prakse, ki se pridružijo predstavnikom iz fakultet in študenti, je najbolj izčrpen, kar je možno. Dijakom so na tak način omogočili, da bodo poleg spoznavanja študijskih programov pobliže spoznali tudi nadaljno karierno in poklicno pot predstavnikov in se lažje odločili, kaj ti? Ta mladina ni več navajena biti v stiku s sabo in se ne slišijo, se ne poznajo, tudi ne vejo, kaj jih veseli in je potem seveda ta odločitev dosti težja. K lažji odločitvi pa bo bržkone pripomogla tudi okrogla miza, na kateri so nekdanji dijaki gimnazije, danes pa uspešni podjetniki, predstavili svojo pot in dijakom svetovali, da naj poslušajo svoje srce, da absolutno to, kar jim bo telo povedalo, da je pravo odločitev, absolutno da je in čez leta se bo izkazalo in se bo vse pikice za nazaj povezale, da niso nikakor ne morejo narediti napačne odločitve, vse je bilo svojim namenom in razlogom.
Po jutrišnji jutranji prometni konici se začenja napovedana obnova mostu v Šentpetru v novomeški krajevni skupnosti Otočec, zato bo most do nadaljnega zaprt za promet. Obvoz za osebno vozilo bo potekal mimo gradu Otočec. Obnova je nujna, so leta opozarjali krajani. Ta most mora biti v prvi vrsti varen za vse krajane Otočca in seveda tudi za vse občane, turiste, ki prihajajo na most, delajo selfije, se naslanjajo na ograjo. Ta ograja se pa tako maje, da bog ne daj, da se dobro nasloneš na njo. Povrh vsega je promet čez most izjemno gost, saj je za mnoge voznike Šentpeter obvozna pot, posledično krajani trpijo zaradi hrupa. Vse to naj bi z obnovo odpravili, zagotavljajo na občini. V sklopu del je predvidena celovita zamenjava parketa oziroma vozne površine ter poškodovanih mostnic in delov ograje. Dela so ocenjena na dobrih 57 000 evrov, izvajalec, novomeški CGP, pa naj bi jih ob ugodnem vremenu predvidoma končal februarja. V Brežiškem zdravstvenem domu pa so danes prevzeli novo reševalno vozilo. S tem sledijo sprejetemu programu obnove reševalnega voznega parka, v katerem je od leta 2018 že eno novo reševalno vozilo, avto za patronažo, pa za prevoz dializnih in onkoloških bolnikov ter vozila urgentnega zdravnika. Novo vozilo je za potrebe urgence. Ta nabava je vredna dobri 213 000 evrov, za kar je večinski delež sredstev prispevala občina Brežice. Ministrstvo za zdravje pa je investicijo sofinanciralo z dobri 49 000 evri. Letos bodo dobili še dva avtomobila za prevoz dializnih in onkoloških bolnikov ter patronažno vozilo. Krvodajalska tradicija na Dolenjskem je močna. Lani so na območnem združenju Rdečega križa Novo mesto opravili 5300 odvzemov krvi, kar je 250 več kot leto poprej. Da bi visoko število krvodajalcev ohranili tudi v prihodnje, si prizadevajo na različne načine, tudi s spodbujanjem krvodajalstva med javnimi uslužbenci. Že tretje leto zapored so pripravili krvodajalsko akcijo občinskih uprav, na katero so povabili župane, direktorje občinskih uprav in svetnike 8 dolenjskih občin ter zaposlene na novomeški upravni enoti. Vsako leto enkrat je organizirano in ko pride pač tisti datum, človek pride, drugače manj časa za take stvari. Ne? Vsako leto kri daruje okrog 20 krvodajalcev, od katerih je četrtina takih, ki se za to humano dejanje odločijo prvič. To se mi zdi popolnoma razumno, da dajemo kri, ker bomo, kdo jo potrebuje, pa tudi mi jo bomo kdaj, ne? Med krvodajalci smo opazili tudi straškega župana, ki je danes kri daroval 27. Vsekakor je pomembno, da se takih akcij udeležujemo v čim večjem številu in pa čim večkrat. Na tokratni akciji je novomeško upravno enoto zastopalo 500 delavcev. Nekaj, kar je zastojn. V bistvu pa lahko reši življenje, tako da če odpreš srce, potem te stvari zelo hitro razumeš in sprejmeš. Ne? Takšnega odziva so še posebej veseli v območnem združenju. V veselje nam je, da ta naš poziv v bistvu obrodi sadove in to nam je cilj, ki je dosežen. Uspešno zastavljeni cilji nam dajejo energijo, da se lotimo naslednjih podvigov. Želimo vam prijeten večer ter lep pozdrav do jutri.